Jutra ob kavi so še lepše ob kitari. Radio Maribor. Če ste poslušali naše napovedi, potem veste, kdo je z nami. Sara Lampričnik. Sara, dobro jutro. Dobro jutro. Zgodnje jutro za tako mlado dekle. Zelo zgodnje. Kdaj si nazadnje vstala tako zgodaj? Po moje v srednji šoli. Mislim, sed ne, da je tako dolg nazaj, no, ampak spomnim se, da sem takrat mogla v 5:30 biti na vlaku, ne. Ampak danes je bilo vse kar pestro, no. Nisem več navajena. 5:30 na vlaku. Čekaj, zdaj ne prejereš tisto, jaz ravno, ko berem neke članke, ne, ko se malo pripravljam na ta najin pogovor, se ogromno nekih krajev pojavlja, odkot prihaja Sara Lampričnik. Ne? Pa piše Mozirje, pa piše Nazarje, pa piše Velenje, pa piše okolica Velenje, pa je Celje omenjeno celo. Reštisiva na začetku. Ja, original sem iz Mozirja, pač... Ko sem bila mala, sem živela v Mozirju, potem sem se pa preselila pri nekih 13-ih. Smo se pa preselili v Lokovico pri Šoštanju. Uh-huh. Tako da to je zdaj razčiščeno. Je razčiščeno. Zrak čist v Šoštanju? Tako, no. Spomnil se je nekaj vica, kako ptiči čivkaj v Šoštanju. Poznaš tega? Ne. Čiv. Na takšen način. Potem si rekla z vlakom, pa najbrž v Celje, ne v srednji šoli. Ja, v Celje, ja. Srednja šola je že za tabo zdaj, ja, ja ne? Ja, hvala Bogu. Je bilo tako težko, tako hudo? Ne, super je bilo v bistvu, res, kar malo pogrešam, no. Ampak vse en pač, hvala Bogu, da je za mano, ne. Kaj pa zdaj? Zdaj pa trenutno nadaljavo, ne. Tako pa vsi. kam te je zdaj pot zapeljala? Razen glasbe, če ostaneva pri šoli? Ja, v bistvu študiram zdaj glasbeno pedagogiko tu na pedagoški fakulteti v Mariboru. Blizu nas torej, ja, ne? Ja, ja. Glasbena pedagogika pomeni, da boš nekoč poučevala glasbo. Tako je, tako je. Še zmeraj je to želja? Ja, valjda. Mislim, rada bi se ukvarjala z glasbo, tako da če je to tudi nek način, je pač super, ne. Sprašujem zato, ker marsikateri glasbenik reče, jaz uživam glasbi. Ja, rad počnem to, ne. Rad sem na odru, ampak če bi pa še moral izven tega odra poučevati glasbo, pa mislim, da bi se zasičil z njo. Tega je strah mogoče. Ja, zaenkrat ne, ampak zdaj, ko si to rekel, pa me je začelo, no. Pozabi jih, ti kar pridu študiraj naprej, da ne bom jaz na koncu kriv, da karkoli ni bilo vredo. Sara, ti si zelo mlada pevka, ne? Čeprav že dobro uveljavljena, ne? Slišimo te, pri nas te pridno se vrčaš na naše lestvice, recimo, ja, hvala, ne? No, svojimi hvala. Skladbami. Tisto, kar te je pa najbolj zaznamovalo, je pa festival Fens, ne? Bil, mislim, ne vem, zaznamovalo. Po moje, marsikdo spoh ne ve, da sem bila na Fensu, zato ker se mi itak ne zdi zdaj tak festival, da bi ga zdaj, ne vem, predvajali na televiziji ali pa karkoli, ne. Ampak ja, je bil pa tak prvi nastop, mal večji, pač prva avtorska pesem itak, ne. Tako da je to nekak zaznamovalo mojo glasbeno pot, no. Kako si živčen, ko stopiš na tako, da recimo kot mlad človek, ne? Kot prvič na nek tak velik festival? V bistvu se sploh ne spomnim. Spomnim se pa tega, da me ni bilo toliko strah, ker se mi zdi, da ni bilo uživo. Tako da, ja. V nasprotju s tem, kar počneš dan danes, ne? Ja, ja, ja. Zdaj, če nas spremljate na našem Facebook profilu, če nas spremljate na naši spletni strani, če nas spremljate tudi na portalu MMC, potem... Morda ste Saro prepoznali. Sara je postala tudi zdaj tako malo televizijski obraz, ne? Iz ozadja. V petkovih večerjih te srečamo v oddaji v petek zvečer. Res je. Kot back vokalist oziroma spremljevalni vokal. Ne? Ja, ja. Tam pa gre vse uživo. Ja, tam kar se glasbe tiče. Ja, ne? Ja, itak, vse uživo. To je ful fajn, še posebej zdaj, ko ni špilov. Ne? Se mi zdi, da smo mi enih redkih v Sloveniji, ko sploh imajo špil, ne? Če lahko rečemo temu špil. Tako da res super, no. Je ful fajn, vsa ekipa je ful fajn, super se imamo na snemanjih, tako da res uživam, no. Mi vidimo to zgoščeno oddajo, ne, v dobri uri, čeprav pripraveno vse skupaj, ne, da prideš do tega, da lahko 13-15 članska ekipa, ne, benda oziroma ansambla, ki je tam to vse odigra, pa ne baš kar traja. Ja, mislim, imamo vikend pred snemanjem definitivno vaje, sobota, nedelja ponavadi.
Nas je pa kar veliko bendov, tako da brez vaj skor ne bi šlo. No. Kdo je najbolj strok tam, kdo ima glavno besedo? V bistvu nobeden. Dobro, to je pa lepo. Mislim, glavno besedo ja, ampak noben pa ni strok. Ni doben prestrok. Tako da z veseljem prihajaš. Ja, ja, definitivno. Super, mi dva bomo še veliko povedala, Sara. Zdaj te jaz povabim pred drugi mikrofon na naš improviziran jutranji odr, da se pridružiš tudi preostaloma fantoma. Alen Kovše, tudi je tukaj. Alen, tudi tebi dobro jutro. Dobro jutro. Da malce ogreva glasilke, ne? Preden tudi ti. Alena tudi poznamo, od kje točno, kako in kaj bova tudi povedala, pa tudi Goran Sarja še je z nami na bas kitari, Alen na kitari. Goran, raje nismo dali mikrofona, ker bi ga težko razumeli. Glede na to, da je prekmurec. Ne, malce se hecam. Mi smo pripravljeni torej na to, da začnemo čisto zares. Upam, da ste pripravljeni tudi vi. Sara Lamprečnik torej nas prebuja v tem jutru. Začnemo skladbo, ki smo jo veliko vrteli in veliko slišali tudi na naših radijskih valovih. Proti toku, fanta, Sara, dobro jutro. Dobro nas prebudite. Sprašujem se, kako se živi tam nekje na dnu morja. Ko da smo ujeti v stare oči, v prazne slike, brez srca. Kje ni lepi zgodb, kjer se ne šteje dni, komu poješ pesmi, če nikogar ni. Le ujet v sebi, nosi svoj oklep, premo tja. Proti toku daleč nad oblake, kjer so sane se proti enake, kjer popoln je ta mali sveta, slika kvečno se ne da živet, ne. Proti toku daleč nad oblake, yeah. Besedo vola malo srca, kdo je kriv in kdo lovi. So obrazi skrili barve sveta, kot da sploh jih ne boli. To ni taka zgodba za današnje dni, vsak ima vpliv, a glas ga zaduši. Smo globoka voda, jezero brez dna, gremo tja. Proti toku daleč nad oblake, kjer so sanje vseh ljudi enake, kjer popoln je ta mali sveta, slika kvečno se ne da živet, ne. Proti toku daleč nad oblake, yeah. Vsak zagledan vase, to je kar imaš, komu pel boš pesmi, če jih ne poznaš, ko da smo instant in duplikat zlata, gremo tja. Gremo tja. Proti toku daleč nad oblake, kjer so sanje vseh ljudi enake, kjer popoln je ta mali sveta, slika kvečno se ne da živet, ne. Sara Lamprečnik nas prebuja v tem jutru. Jutra ob kavi. Z radijem Maribor. Jutra ob kavi, ki so še lepše ob kitari, tudi v tem jutru čisto nič drugače. Sara, dva fanta sta se ti pridružila, ne? Ja, res je. Kako si jih našla, ne boš ni težko ugibati? Mislim, že dolgo se poznamo, tako da ne, no. Alen, sem že prej omenil, ne? Alen, dobro jutro še enkrat. Jutro. Tudi znan obraz, ne, frontman skupine Take Off, mimo grede. Ja, tako. Kako je biti zdaj v ozadju, recimo, ko je Sara v ospredju? Te zelo boli srce, si zelo ljubosumen? Težko je, težko. No, v bistvu, če sem iskren, mi čist paše, no. Ja? Tak. Včasih je fajn, če nisi tukaj izpostavljen. Dobro, super. Torej, na drugi strani pa tudi Goran, ki smo dejali, da mu ne bomo raje dali mikrofona, ne? Ne. Joj, kaj, bogi. Bomo dali kasneje. Danes naj bo Sara v spredju. Sara, morda sem pričakoval danes tudi tvoj kakšen inštrument, ne? Gledam to, da si instrumentalistka po osnovni izobrazbi, ne?
Ja, sem, ampak vedno sem bolj klasiko igrala kot pa kaj drugega, no, tako da v bistvu še nikoli nisem tak nastopala z inštrumentom, razen s flavto na fensu, evo, tako da se še opogumljam, no. Morda je takrat mar si do dejav, ne, glej, nova tinkara, mlada kovač. Ja, ja. Nekako. Ja. Ja, ja, morda si tudi za to flavto malce dala na stran. Mislim, ne glej točno zaradi tega, ampak mogoče zato nisem tok v bistvu mojo avtorsko glasbo, ker se mi pol zdi res, da bi bila druga Tinkara Kovač, ne. Nekako. Čeprav si bo bila zelo uspešna, ne, na tekmovanjih, tudi s flavto. Ja, v nižji glasbeni, ja. Mi je kar dober šlo. Potem si se osredotočila raje na petje. Tako je, ja. Tudi tukaj je bilo kar nekaj ljudi, ne, ki ti stojijo ob strani na tvoji poti. Ja, najprej sem se v bistvu začela učiti pri Alenki Gotar, no, petje, konc osnovne šole. Pa naprej sem se pa pri Boštjanu Korošco. Tako da ja, pač. In potem so te opazili tudi drugi znani pevci, recimo, ne? Ker so že prej dejala v petek, ja. Začer te spremljamo kot back vokalistko, ne? Tudi tu imaš, ja, ogromno, ja, nekih izkušenj. Ja, v bistvu začela sem z Nino Pušlar, no. Se spomnim, dober začetek, ne? Ja, spomnim se, konc osnovne šole je imela ona koncert v Mozerju in je nas povabila kao osnovnošolce in smo tri punce pele kao back vokale, z njo pa še neke komade in potem se je to kar nadaljevalo in potem sem Tomija Puriča spoznala prek nje in pač so se sam poti razširile, ja, potem, ne, ja, in nadaljevale. Ja, ja. Pero Lušin je bil mes, ne, tudi? Oh, tudi, ja. Tam celo studijski tvoji vokali? Ja, ja. Območje medveda album sma še z eno pač celo plato snemali, beke, ne. Uh-huh. Pa smo imeli še nek koncert v Cankarjevem domu, se spomnim. Tako da je tiste bilo kar zanimivo, no. Zanimiva izkušnja. S kom se še lahko pohvališ od znanih imen? Delali smo z Leo Sergdog, zdaj delamo z Evo Boto, nekaj je bila tudi vmes Manuela. Uh-huh. Ki nas je zastopila na Eurosongu. Ne? Ja. Je pridna si, ne? Ni pa lahko biti, ne, back vokalist oziroma back vokalistka. Včasih je to še bolj naporno delo kot nek frontman, ne? Ker ti vseeno držiš nekako po konci vse, ja, skupaj. Ja, mislim, težke recimo zdaj, ko smo v petek zvečer, ne, ker je res toliko različnih izvajalcev in se v bistvu mora vsakemu prilagajati in to je pač bolj težko, kot pa da si, ne vem, ko smo bili z Leo Sirk, pač je neka stalna ekipa in je ful lažje, ne. Ampak pač uživam v tem, tako da mi ni panike to delati. Kako se prilagajaš? Imaš prav ure, rečeš, ha, zdaj pa pride ta gost, poslušajmo njegovo dikcijo, poslušajmo njegovo, ja, barvo glasu? Ja, mislim, malo tudi, ne, ker vsem se moraš barvati, ne, vsem moraš ujeti to njegovo barvo, da pač dobro izpade, ne. S kom je najtežje? S kom je, ne vem. S kom je najlažje, če te tako vprašam? S kom si uživala najbolj, recimo? V bistvu najbolj uživam, ne vem, najbolj sem uživala ali z Leo, zaradi tega, ker pač smo bili stalna ekipa, ker smo imeli skozi vaje, skozi špile, pa tudi z Evo je super, z Evo Boto, tako da to, no. To je to, dobro, ker vem, da raje, kot govoriš, raje poješ, gremo k naslednji skladbi. Ti in vesolje, popeljite nas torej tja proti vesolju v tem jutru na Radiu Maribor. Sara Lamprečnik nas prebuja, prebujajte se z nami tudi vi. Primi ta poletni moj objem.
pelješ me na konec neba, eno srce, njem skupaj oba, veš, to je ta trenutek, ki se zapiše v zvezde. In ko me gledaš, se mi zdi, da čas takoj obsoji, vse do zvezd in do globin, vedno tu meni si. Kaj še bolje ti in vesolje, daješ mu pomen. Kaj še bolje ti in vesolje, prejmi tale moj objemin. Kaj še bolje ti in vesolje, daješ mu pomen. Kaj še bolje ti in vesolje, prejmi ta poletni moj objemin. Objemati vas ne moremo, vam pa pošeljemo dobro energijo. Oziroma Sara Lamprečnik to počenja v tem jutru in mi bomo nadaljevali s tem vse tja do 9. ure. Jutro ob kavi so še lepša ob kitari. Že kar nekaj časa se prebujamo ob kavi in kitari, vse od konca lanskega oktobra. No, današnje jutro pa smo povabili mlado pevko Saro Lamprečnik. Je pa tudi čas, ko v našem studiu pozdravimo našega glasbenega urednika, glasbenega redaktorja. Luka Sraka je z nami. Dobro jutro, Luka. Dobro jutro, kakšna zveniči naslovi. Ne? Kakšne titule si človek pridobi skozi leta? Ne bo. Še eden z mnogo titulami se je oglašal v zadju Robert Zajšek. Dobro jutro tudi njemu. Sicer pa Luka, zanimivo jutro, ne? Mladi glasbeniki, tebi dobro poznani. Zanimivo jutro, ja. Dobro jutro Sara, dobro jutro Alen, dobro jutro Goran. Dobro jutro. Težka, ne, glasbenikova taka zgodnja jutranja ura. Zelo, zelo. Sara in Alen, vidva nekako skupaj ustvarjate te vajne komade. Ne? Alen, tebe poznamo tudi kot pevca in kitarista ali pa frontmana skupine Take Off. Zanima pa me, kako se odločiš, kateri komad boš zdaj za Take Offe in kateri bo za Sara? Težko vprašanje. Mislim, se mi zdi, da tak neko naravno pride, no. Mislim, včasih že sam zaradi lege, recimo ta čista nov komad, že v osnovi je nared na open stringe, se pravi na odprte strune in ga ne bi mogel peti, ker pač se melodija ne sklada z moškim vokalom. Ne. Dobro, da ni, dobro, da ni nared za open ere, ker potem še dolgo ne bi ne prebrevajen. Ja, no, ampak ja. Take Off, zadnji single nazaj v maj, maj je prišel nazaj, oziroma še malo pa bo. Ja. Sara je vmes dobila novo pesem, vi pa še ne. Ja, v bistvu mi tudi planiramo zdaj v roku parih tednov izdati nov single, tako da upam, da čim prej. No. Najprej se poskrbi za ženski del, ne, potem pa za sebe. Ja, ne? Ženske imajo prednost. To se ne bo že naučil zdaj v teh letih, ne? No, lepo zvenite, moram vas pohvaliti. Goran, dobro jutro tudi tebi, edini slovenski basist, ki pride na... Šofer v bistvu danes, šofer, ampak ne. ki pride na špil ali pa na koncert brez uglaševalca. Se nisva zmenila, da tega ne boš spraševal. Imaš pa dve bas-kitari. Imam pa dve bas-kitari, tako, ja, uglašeni, nekaj, ena je uglašena in te drugo uglašim po njej, ne. Ne si mislil, da po potrebi. Hvala za tak topel sprejem, pa za taka vprašanja. Pa, Od koncertov je minilo že dobro leto, ne, v tistih pravih z polnimi zasedbami. Danes ste v bolj okrnjeni zasedbi. Kako se, Sara, počutiš s tako bolj manjšo zasedbo? Super.
Mislim, kul je, čeprav zdaj, ko že tako dolgo nismo nastopali, se kar malo poznano, se mi zdi. Plus tega, da pač smo se mogli zbuditi kao petih ali že prej in pač za nas se mi zdi to res kar velik problem. Za glasbenike je zelo nehumana ura. Ne? Ja, ja, ja. Pa ta ekipca je znana ful potem, da radi dolgo spimo, vsi trije. Ne? In... Ampak bo Eva mi je Sara včeraj zabičala, kdaj je treba iti spat. Ne? Ja. Ja, tako, ja. Tak ni mi bilo jasno točno, ko sem pogledal na uro, pa ležim, pa spim že nekaj. Ne? Da smo šli ful hitro spat, pa ful pozno zaspali. Ne? Kao, ne, ne vem. Ampak smo tu, pa dobra energija, dobra volja. To je, tako je tudi prav. Ne? To se spodobi za jutrne koncerte. Mm-hmm. Sara, spremljamo te vsak petek v oddaji Petek zvečer. Mm-hmm. Oddaja je znana tudi potem, po teh glasbenih kvizih. No, en tak glasbeni kviz zate pripravljamo tudi v nadaljevanju, v naslednji uri. Še pred tem bomo slišali neke dobre glasbe. Ja, upam, da si se kaj naučila, no, mes, ko si poslušala, ne, kako ugibajo slovenskih pesmi. V bistvu ne, zaradi tega, ker nimam tistega kviza sploh nekaj veliko v inerih. Tako da se nisem, no. Tako da apeliramo na režiserje, po novem Sari dajte veliko kviza v njene slušalke, da sem kaj naučila o glasbi. Naslednja pesem, ki jo bomo slišali, je pesem Čeprav te ni. Pri tej si tudi prvič sama napisala besedilo. Čist sama, ja. Ni pa bilo prvič, da sem pisala besedilo, ker že prej, ko sem z Aleksom delala, sem pač kako kitico napisala, pomagala, dala mogoče idejo, ampak je pa tako mat res prvi, da sem sama napisala, sicer s pomočjo Alena. No. Omenila se Aleksa, samo da povemo, Aleks Volasko je to, Aleks, ne, da bodo Volasko, vedeli. Ja, ja, zdaj si je Aleksa zamenjala za Alena. Začetnice so iste. Da se človek ne zmoti pri imenih, se ti kdaj zgodi to? Ne, ni tak, da ne. Dobro. No, verjamem pa, da so zdaj ti tvoji, prav tvoji komadi vseeno malo bolj tvoji, kot pa tisti prejšnji. Mislim, ja, pač lažje jih je interpretirati, pač bolj tvoji je itak, ne. Ampak nijam pa nobenega problema s prejšnjimi, tako da ne moram zdaj reči, kjer komad je boljši, kjer ga imam raje, pač vse je moje, tako da... Vsi so moji in vse imam rada. To reče kot mama svojim otrokom, ne? Nekako na tak način. Čas za glasbo, Luka? Čas za glasbo. Se strinjaš. Sam si že napovedal skladbo, čeprav te ni, Sara Lampričnik, torej danes v naši družbi, Alen Koše in Goran Sarjaš pa tista, ki jo boste lepo pospremila. O to jutro, 6 minut je čez pol 8. Prebudite nas ponovno, fanta in dekle, odri vaš. Srce ne laže mi, osamljenih dni, noči si spet te nenehno želim. Z mano si tu, čeprav te ni, ne vem, zakaj to tako boli. Poskušam te ujet, odklenit v tvoj svet, res hočem ti začet, verjet, a zmotim se spet in spet. Z mano si tu, čeprav te ni, ne vem zakaj, to tako boli. Spet vrnem se, če obljubiš mi, da všeč mi je, ko z mano si. Zakaj obrneš se, ko greva spat, zakaj nikoli se ne nasmejiš? Daj si se spremenil, da nehal si verjet v to, kar nekoč si bil. A več me ne pozna, zakaj odveč ti je, ko objamem te in vprašam te.
bežal. Z mano si tu, čeprav te ni, ne vem, zakaj to tako boli. Spet vrnem se, če obljubiš mi, da všeč ti je, ko z mano si. Z mano si tu, čeprav te ni, ne vem, zakaj to tako boli. Spet vrnem se, če obljubiš mi, da všeč ti je, ko z mano si. Tako lepo nas je popeljala. Mar se koga v sanje, koga pa iz sanje Sara Lamprečne, ki nas danes prebuja. Vse tja do devete, bodite z nami. Tudi na Facebook profilu, na naši spletni strani, na portalu MMC in pa tudi na Instagramu spremljate, kaj se dogaja v ozadju tega našega jutra. Dobro jutro. Jutra ob kavi so še lepša ob kitari. Radio. Dobro jutro še enkrat. Dobro jutro. Je ne del skupine Take Offs danes z nami v studiju? Ja, res je. Res je. Ponosna na to? Ja, valjda. Ali je bolj ponosen Alen na to, da je lahko stavo v tem jutro? Naj pove on. On samo molči in si misli, kdaj boste povabili tudi nas Take Offovce k vam, najbrž, ne? Po moje neprijetno vprašanje. Zagotovo. Gremo raj k prijetnejšim vprašanjem. Torej, malce sva obdelala tvoj študij. Šele začela si dobro, glasbena pedagogika. V kateri smeri boš potem šla? Boš učiteljica inštrumenta, učiteljica petja, učiteljica v neki osnovni šoli, v srednji šoli? Kaj je tvoja želja? Po moje ali petja ali pa v šoli. Zaradi tega, ker ne vem, zdi se mi, da recimo, če si učitelj v osnovni šoli, si to delo zelo predstavljam in se mi zdi, da bi mi bilo všeč. In se mi zdi, da bi še vedno uživala v glasbi, tako si ti prej rekel, da ne. Kar je bil prej moj pomislek, če glasbo delaš profesionalno, tako kot ti kot pevka in potem še ne. Po drugi profesiji so ti izziv zbori, so ti izziv mladi pevci, so ti izziv narediti zvezdo nekoga, recimo iz nekoga? V bistvu, ja, na faksu delamo veliko zborovstva, ne. Veliko se učimo v zborih, tudi predmet imamo zbor. Vidim, da uživaš tako, da si nam tu še na tem. V bistvu še ne najbolj, no. V bistvu mi je to res, nikoli mi ni bilo ful fajn, no. Ampak po moje se bom počasi privadil, da je pač to del tega, ne. Drugače pa ne vem, v bistvu še nikoli nisem niti učila petja, zaenkrat še ne bi, mogoče čez par let, da pač ne začnem prekmalo. Pa premlada, ne? Pa premlada, ker ti vseeno si mlada, torej šele začetek študija. Je pa bil to en preskok, ne, iz srednje šole potem na ta študij? Ja, v bistvu vmes sem mal, v bistvu dve leti sem si mal pauzo vzela, tako da pač... Glasbenega premora? Recimo, ja. Doma so to razumeli? Ali pa odmora od šole, no, recimo. Doma so razumeli, da rabiš tako premor? Ali ja, zame? Itak, ja. Ja. Bore razumeti, ne? Srednja šola pa zanimiva smer, ne? Medicinska oziroma kozmetična smer? Kozmetična, ja. Na zdravstveno šolo v Celju sem hodila smer kozmetični tehnik. Tako da si se naučila vseh trikov teh? Ja, dost. Jih znaš izkoristiti? Ne vem, seveda, ti pridejo prav? Da jih znam. Ja, mislim, da ja. Sicer ne bi to delala kot službo, no, ampak je pa definitivno uporabno tudi pri glasbi, se mi zdi, ne. Ja, recimo, če prideš na kakšno televizijo, ti že prideš urejena, rečeš, ne rabi maske ali se vseeno prepustiš kakšnim rokom maskerke? Ne, raje imam, da si sama naredim, recimo, make-up, no. Tako da raj uporabim svoje znanje. Te potem čudno, kaj gleda na televiziji, rečeš, kaj pa bi ta frkla mlada, zdaj ona sama ne pusti nam, profesionalkam. So kdaj težave? Mislim, težav ni, mogoč za mojim hrbtom, ne vem. V obrazi nobej tega ne pove. Ne. Dobro, če smo že ravno pri prebujanju, nismo še nic pregovorila. Kako se ti prebuješ, recimo? Kakšna so tvoja jutra? Zelo dolgo se prebujam, zelo rada spim. Zdaj pač itak imamo faks nadaljavo in pač se mi sploh ni treba zbuditi razen, če slučajno imamo enkrat na teden ob 8 zjutraj predavanje.
Tako da, jaz sem kar zaspanka. Potem ostaneš v pijami na predavanjih ali se vseeno urediš? Odvisno, kdaj vstanem. Če vstanem 3 minute pred predavanjem, pol sem v pijami, če pa vstanem pač prej, pol se pa pač oblečem trenerko. Kako se človek navadi na ta predavanje, recimo? Ne? Namesto v predavalnici, da sediš doma pred računalnikom, poslušaš, ti odtave v misli, kdaj, kakšni novi pesmi, kakšnim novim idejam namesto k predavanju? Ja, itak se tudi vedno, pač tudi kjerkoli si, se mi zdi, pač... Odvisno je od predmeta, odvisno je, koliko te zanima, pač odvisno je, koliko moraš sodelovati, pri enih predmetih rabimo kamero in mikrofon vključen, pri drugih pa ne, ne. In pač tam, ko je vključena kamera, valjda pač si bolj zainteresiran za snov ali karkoli, ne. Odlično. Sara, jaz predlagam, da greva midva spet k glasbi. Sara Lamprečnik, torej, je to jutro v naši družbi. Ne samo zato, da klepetava, kmalo jo čaka tudi kak zanimiv izziv, torej spoznavali bomo slovensko glasbo, glede na to, da Saro poznamo iz oddaje v petek zvečer, kjer lahko vidimo, slišimo tudi kakšne kvize, igre, se bomo tudi mi igrali v nadaljevanju, zdaj je počas torej, da prisluhnemo še eni pesmi. Le ti to znaš, kaj, kdo, kako, težko je povedati z besedo, laže vse skupaj odpeti in odigrati. Sara Lamprečnik, Alen Košejn, Goran Sarjaš, izvolite, prebudite nas še v tretje. Sara Lamprečnik nas prebuja v tem jutru, čudovito je. Spremljajte nas tudi vi, ne samo tako preko radijskih valov, tudi na Facebook strani Radija Maribor, na naši spletni strani, pa na tudi na portalu MMC. Jutranja kava z živo glasbo. O, ja, Sara, zdaj se nam je spet pridružil Luka, dobro jutro. Dobro jutro še enkrat. Zdaj je čas za tisti izziv, ne, s čemer smo te strašili. Predne se lotimo, povej mi, kdaj imaš največ treme? Je kakšen trenutek, ko rečeš, tu me je pa res strah, tu imam pa res tremo,
To pa res ne vem, kako bi začela, kako bi se lotila tega. Meni se zdi, da je to odvisno od prostora, kjer nastopaš in od publike, za koga nastopaš. Odvisno je od tega, kakje komade moraš pet, odvisno je od tega, koliko si prej zvadil, pa koliko nisi. Tako da je to tok nekih dejavnikov, da v bistvu je trema tudi od tega odvisno. No. Danes jutraj je kaj treba, ali si čisto sproščena? Ja, ne, imela sem tremo, ampak se mi zdi, da to tudi zato, ker je res zdaj že tok dolg minil, da res ni bilo nobenih špilov, da smo se kar mal smo pozabili, kako je to. Ja, je težko stopiti, ne, tako, pa še posebej pred nek radijski mikrofon, ko veš, da te posebej poslušajo. Posebej to in še to, da tak zgodi še nikoli nisem pela. Ne. No, vidiš, bogatejšo za eno izkušnjo. Ja. Luka, bomo malce preverila Sarino znanje? Malce bo preverila Sarino znanje, vračamo se v šolske klupi. Slovenska glasba v spredju, ker vem, da si podpornica, da rada podpiraš slovensko glasbo, da ti všeč. Luka, jaz ti predajem prvo vprašanje. Hvala. Torej, prvo vprašanje. Leta 2007 je Slovenijo na pesmi Evrovizije zastopala tvoja učiteljica Lenka Gotar. Kako se imenuje pesem? Svet z juga. To je bilo za ogrevanje. Bomo ostali še pri Evroviziji, pri Eurosongu, ampak gremo na slovenski izbor, na emo. Gremo v leto, ko si se ti rodila. Okay. Ne? Kar daleč nazaj, takrat je še nisi gledala, poslušala. Kdo je tistega leta zmagal? Darja Švajger ali Nuša Derenta? 99. Ja. Darja Švajger. Darja Švajger, res je. Čeprav sta pa obe nastopali istega leta, ampak Darja Švajger je takrat zmagala. Vič, hvala za informacijo. Gre z malo pomoči tudi tvojih fantov. No, nadaljujemo. Si back vokalistka, ne? Ja. Odlični back vokalisti in spremljevalni glasbeniki pa so bili tudi člani skupine, katere ime iščemo. Skupina je dolga leta spremljala nastope na Splitskem festivalu, zaslovela pa je s pesmijo Dan ljubezni. A, pepel in kri. Ja, preveč si povedal, Luka, preveč. Dobro, da vidimo, kako poznaš kaj slovensko glasbo po tekstih, po besedilih. Okay. Mislim, da ne bo pretežka. Ja, poslušaj. Torej, katera pesem vsebuje to besedilo? To je bilo dekle črnih las in begavih oči. To je bilo dekle, ki bi zanj pozabil vse noči. Zdaj vidiš, kaj je to? To je Otto Pesner. Ja? Otto Pesner? Kaj je pa naslov pesmi? To je refren. Pesem pa začne že dneve, tedne in leta stojim na postaji in čakam, kot toliko drugih, na vlaki prihaja. Ha, ni ne tako vem. Enostavno. Poznam komad, ampak ne vem naslov. 30 let. 30 let, res je, res je. Bravo, Goran. Smo pa odšli v leto 1971, takrat je zmagal s to pesmijo na slovenski popevki. Okay. Uh-huh. Se pravi 50 let že. Točno 50 let ima letos ta skladba. Kristjan, bolje, da moje vprašanje postiva za konec, ker je prelahko, pa greva še malo s težjimi naprej. Greva s težjimi naprej, dobro. Jaz sem izbral malce teže, da to vseeno malce bolj mučimo. Pa gremo recimo v leto 2019, spremljajo slovensko glasbo, zdaj bomo šli malce k lesvici, ne? Najbolj vrtenih pesmi. V letu 2019 je torej po podatkih IPF-a, katera je bila najbolj predvajana skladba. Ti bom dal pa ABC, da ne bo pretežko. Okay, dobro. Super. Torej iščemo slovensko najbolj predvajeno. Je to recimo skladba Ali je srce za srce, je bila Nina Pušlar, Svet na dlani ali Nika Zorjan in Izak Palma, Ola, Ola. Mislim, jaz bi rekla Nina Pušlar. Ja. Tukaj rečem Nina Pušlar. Ampak verjetno Nino. Nina Pušlar je bila na 64. mesto šele. Ka? Je bila pa tretja med Slovenci. Pol pa rečem Niko Zorjan. Nika Zorjan je pa res. Ja. Nika Zorjan in pa Izak Palma sta bila takrat leta 2019, torej po podatkih IPF-a, najbolj vrtena skladba Ula Ula. 34. mesto šele, 37. pa Ali je srce za srce. Luka? Ja, greva na moje vprašanje. Zelo je lahko. Leta 2015 je na festivalu Fans v Kopru v kategoriji Nova scena zmagala skladba Nothing Can Stop Me, katera pevka jo je izvedla. To pa res ne bi vedela. Mogoče jaz. tako je. Super. Ok, zdaj pa najtežje vprašanje za na konec. Zdaj bomo pa malce poslušali glasbo, tako da dobro poslušajte. Okay. Poslušali bomo del pesmi, ampak nazaj. Torej, pesem nazaj.
okay. Katera pesem je, morda boš vedela, morda ne, je pa nekako povezana s tabo, to ti pa lahko namignem. Nazaj, si pripravljena? Torej, nazaj, pesem se sliši tako. Ja, to je... Kaj praviš? Pero Lovšin, ja. Aha, katera pesem? Ne vem. Lahko pomagaš, ne, lahko pomagaš. Ne vem, če sem vse isti. Pero Lovšin je pravi, njega prepoznamo. Kaj pa pesem? Taka zelo specifična je. Za vse šolarje, recimo šolarke. Ne, Pero Lovšin, ta pesem je. Ampak Pero, da pa hitro spoznamo, ne? Ja, itak, pesem pa malo težje. Dobro, dobro ti gre, dobro ti gre. S lahko rečeva. Ja, dobro. Dobra si bila. Dobro. Super, za konec si privoščimo še nekaj glasbe. Še zadnje pesem, čisto sveža, čisto nova. Morda poveva, kaj v nej? Lahko. Ja, izvoli. Ja, naslov je Ko sem s teboj. Avtor glasbe je Alen, tule z menoj. Besedilo pa je moja malenkost s pomočjo Alena. No, vidiš, kakšna dobra pomoč in podpora. Res. Super. Še zadnja pesem, še zadnjič nas v živo prebuja, torej Sara Lampričnik in še zadnja, čisto sveža skladba. Izvolite. Svet je oboj, ukradem poljub ti kar tako, ker mi je lepo, zunaj je mraz, ti božeš mi obraz, naj že ptice pojo, da nama bo toplo, ko sem s teboj in ti si z menoj. Da si moj, ko sem s teboj in ti si z menoj. Poglej, ko pomladni dan se v zimi prebudi, zdaj je še lepši in s teboj tako lepo cveti. Poljub mi v slovo, zdaj ko ptice pojo, le meni je hladno. Čudovito. Hvala vam za obisk, hvala Sara, želimo ti vse dobro na tvoji glasbeni poti. Hvala tebi. Čeprav že uveljavljena mlada, ampak v petek zvečer se pa gledamo, ne, na televiziji Slovenija. Ja, valjda, v petek zvečer. V petek zvečer. Hvala vam. Tudi hvala obema fantoma za super spremljavo. Jutro ob kavi so še lepša ob kitari. Radio Maribor. Radio Maribor.